Radgonski sejem 2017. Med vsem tole mašinerijo sva odkrila, kaj ga je vidi, tale rajski vrtiček. Kole zgleda rajski vrtiček, ko si vsak naredi, pa je takoj v penzionu. Za tole raba še ne 5 let dela, po 5 letih si v penzionu. Raba še sadna drevesa, še 2 let zraven, v 7 letih pridemo vsi v penzionu. 300 rastlin posadimo, tle je primer dobre prakse. Vse doma, vsa zdravila, rože, hrana. Še se sadovnake poiščemo. Slama. Najboljši bos hodi. Sprehajati po cvetočem vrtu, polnem zelenave. Tukaj rabite stopnino plačati, če si po doma naredite, pa skozi občudujete.